Jaz vas lepo pozdravljam v drugem delu, drugem dnevu našega simpozija o represiji med in po drugi svetovni vojni. Moje ime je Marko Zajc, tisti, ki me ne poznate, sem delujoč na Inštitutu za novejšo zgodovino. In na mene je padla čast, da vas bom danes vodil po teh naših referatih, prispevkih in diskusijah. Jaz mislim, da bo zelo zanimivo. Ne, da bi vedel, me je doletela tudi čast, da bom v bistvu vodil tudi najverjetneje zadnji del panela. Glede na spremembe, ki so se zgodile, ker nažalost treh referentov nimamo tukaj, to je gospoda Darka Rakovskega, gospoda Ravla Pupo in Žiga Koncilija. Bi predlagal, če se strinjate, da ta dva panela, ki sta bila danes načrtovali za dopoldne in popoldne, nekako združimo v enega. In potem imamo na koncu tudi več časa za diskusijo. Zdaj, predlagal bi, da se tam okoli 11. ure, odvisno kako bodo, ne bomo bili tako represivni glede časa. Ne? Tudi včeraj se mi zdi, da niso bili ravno represivni glede časa. Smo bili, ok, vem, kaj me gledala, tudi ni res. Pa bomo okoli 11. naredili eno pauzo. Zdaj, če se mogoče s tem strinjate. Glede na to, da sta ravno dva odsotna predvidena, to sta gospod Darko Rakovski in Pupo, predvidena ravno kot prva, in ker so njeni prispevki tudi pomembni po možnosti za kasnejšo debato, smo se nekako odločili, da bi bilo najboljše, da jaz preberem ne celotne referate, ampak mogoče samo povzetke iz tega, tako da si malce najdemo prostor, kje smo. Sami referati so pa zunaj, mogoče že nekateri vidni, kjer je tudi knjižica z našimi povzetki. Tako da jih lahko za bolj natančne informacije tudi preberete. Podobno tudi kasneje, proti koncu tega dela z prispevkom kolege Žiga Koncilija. Tako da začenjamo tole malce drugače, kot smo mislili, tudi jaz. Pa bom jaz kar začel z prispevkom Darka Rakovskega. Oziroma ne prispevkom povzetkom. Povzetek je v hrvaščini, in vse tiste, ki ste iz Hrvaške, se opravičujem za mojo slovensko hrvaščino, ki jo boste lahko trenutno slišali. Tako da lahko bom kar začel. Torej, Darko Rakovski, represija, zločin in nezakonitosti vojnih in civilnih organov vlasti v hrvatskem delu Istre 1945-1950, prostite številkami hrvaščine, ne gre dobro. Se niso meseci. To je pa, tem pa niti ne bomo razpravljali. To bi pa lahko naredili med Slovenci tudi kakšen kviz v hrvaških mesecih, ki me zanima. Bom kar začel, se pričujem. Istra je v petogodišnjem povratnem razdoblju prolazila kroz procese državno-pravne tranzicije, odnosno procese sjedinjene s Hrvatskom i Slovenijom u Jugoslaviji. Tijekom toga vrlo osjetljivog razdoblja podvojenosti njezina teritorija, neizvjesnosti i društveno-političke preobrazbe, izrastanje nove vlasti, događale su se brojne nezakonitosti,
represije, zločini nad svima koji su te procese pokušali usporiti ili zaustaviti. Glavni politički procesi usmjereni su k uspostavi i učvršćenju nove narodne vlasti pod nadzorom vojne uprave Jugoslavenske armije u prijelaznom razdoblju sjedinjenje Istre s Jugoslavijom, odnosno Slovenijom i Hrvatskom, u kojem su se snažno osjećale vanjsko-političke tenzije i nacionalna ideološka podijeljenost stanovništva. Narodna vlast u kratkom poratnom razdoblju nije u cijelosti bila komunistička, iako je djelovala pod nadzorom partijskih struktura. Kontrola partije nije bila tada do kraja uspostavljena. U tom smislu ni represija nad političkom oporbom nije nosila isključivo komunistički pečat. Nedvojbeno je da se u području kontroliranom od Vuje odmah počelo s provođenjem revolucionarnih društvenih promjena koji su vrlo često nailazili na otpor stanovništva kako talijanskog, tako i hrvatskog i slovenskog. Represija je bila usmjerena prema bivšem ratnom neprijatelju, ratnim zločincima, kolaboracionistima, fašistima, ideološko-političkim i nacionalnom neprijatelju, dojučerašnjim saveznicima i suborcima, svima onima koji su na bilo koji način sprječavali ili ometali provođenje političkih smjernica partije. Tako, to je bil kratka povzetek tega referata. Kot rečeno, več se lahko preberete sami.